Ostajamo med mladimi na Murskosoboški srednji poklicni in tehniški šoli. Se mladi že 6 let ne vpisujejo v tekstilne programe, čemu zagotovo botrujeta stečaj Mure in manjša potreba po teh poklicih. To pa ne pomeni, da zanimanja za kreiranje in šivanje med mladimi ni. Eden takih je gotovo Aleš Černi iz Renkovcev. Aleš je zaposlen v prodajalni s tekstilom, v prostem času pa se ukvarja s kreiranjem in šivanjem. Po izobrazbi je namreč konfekcijski tehnik in modelar. Za ta poklic ga je navdušila njegova pokojna mama. Koliko se spomnim, od 5. leta dalje sem nenehno bil pri mami v delavnici, ki je bila tudi šivilja. Delavnica v kleti, kjer je doma pomagal ustvarjati, je še danes njegov najljubši prostor v hiši. Oblačila po meri šiva že od 1. letnika srednje šole, tudi za znane slovenske obraze. Včasih, ko se prične ustvarjati kako kreacije, se naredim kako sliko, ponovadi pa tudi ne. Najraje ustvarja oblačila, ki so drugačna. Zdravo, Aleš. Zdravo. Je moje krilo gotovo do probe? Seveda, seveda, glej, izvoljaš. Tako si ga sliko, malo to sprobam zdaj. Jo, to nidi v kabinu, pa se sprobam. Dobro. Dobro je tak. Ojo, kovo pa ti zviša, pomeno pravilo. Je pa najlepš, kako so se dogovorila. Šiva za vse generacije, najraje iz naravnih materialov. Všeč mi je, da so udobne, da jih zelo na lahek način zdržujem. Pri njegovem delu sta najpomembnejši natančnost in potrpežljivost. Zaveda se, da bo prav slednjo potreboval za preboj na velike modne piste. A z vztrajnostjo se vse da, je prepričan.